predstavitev vozila Volkswagen Passat letnik 2015 s 100.000 prevoženimi kilometri. Vložilnik zadaj levo in desno v odličnem tehničnem stanju. Rezervoar za gorivo je popolnoma brez praske. Izpušni lonec zadaj je odlično ohranjen. Ponjavi na levi in desni strani vozila sta odlično ohranjeni. Ponjava pod menjalnikom in motorjem brez praske. Končnik, manšeta, roka ter stabilizator levo spredaj v odličnem stanju. Končnik, manšeta, roka ter stabilizator desno spredaj prav tako odlično ohranjeni. Prednji vijač dobro ohranjen z minimalnimi površinskimi praskicami. Platišče desno spredaj je brez praske. Letnik pneumatike je 2016. Pneumatika ima še 6 mm profil. Prag na desni strani je odlično ohranjen. Platišče zadaj desno je popolnoma brez praske. Letnik pneumatike je 2016. Pneumatika ima še 6 mm profil. Odbijač zadaj odlično ohranjen, brez poškodb. Platišče zadaj levo je odlično ohranjeno, brez prask. Letnik pneumatike 2016. Pneumatika ima še 6 mm profil. Prag na levi strani je popolnoma brez prask. Platišče levo spredaj je dobro ohranjeno. S minimalno poškodbo letnik pneumatike 2016 ima še 6 mm profil.